prej smo vsi poslušali gospoda Polnarja, predsednika odbora za finance, poslanca Demokratične stranke upokojencev. Naslikal je neko zelo katastrofično situacijo, v kateri se dan danes nahaja Slovenija. Zaključil je ali pa nekje na sredi je napisal, vendar nobenega napredka ni zaznati. Veste, kaj je problem? Da je Demokratična stranka upokojencev stranka z najdaljšo tradicijo v vladah. Torej je najbolj odgovorna za to, kar član tudi te vlade, koalicijski poslanec te vlade, govori o Sloveniji, pod prvo, in pod drugo, to govori predstavnik koalicijske stranke, ki je podpisal koalicijo tako imenovani levi blok z Zoranom Jankovićem. Prej je rekel, da je postane standard, gospod Polnar je rekel, postane standard neplačevanje najetih kreditov. Ne? Podpiše pa koalicijsko pogodbo z nekom, ki to smatra za osnovno človekovo pravico neplačevanje najetih kreditov na račun davkoplačevalcev. Ne? In danes spremljamo to razpravo polno neverjetnih obratov, ki so, rekel, način megljenja realnosti situacije, v kateri se je Slovenija znašla. Glejte, današnja razprava ni politiziranje opozicije, kot želite nekateri predstaviti. Ne? Kot želite nekateri preusmeriti pozornost. Podjetniki, ki so se oglasili, niso, ne, pod vplivom strank, ki so predlagale današnjo sejo. Če bi bili, bi to verjetno izrekli pred volitvami in danes zelo gotovo ne bi imeli teh težav, ker ne bi bilo take koalicijske pogodbe. In tisti, ki smo zahtevali to sejo, smo najprej pismo naslovili na predsednika državnega zbora, gospoda Židana, da skliče to sejo, pa je ni želel. Ne? Zato so potem podpisniki sklicali to sejo. In vsi pozabljate ali pa se delate popolnoma slepe, o tej koalicijski pogodbi je, čeprav mu ne bi bilo treba in čeprav zato na koncu koncev nima zakonodajnih, ne, neposrednih navodil, napisal tudi fiskalni svet. Je podal oceno o vplivih koalicijske pogodbe, ki ste jo vi podpisali. Glejte, ni pod vplivom opozicije fiskalni svet. Sestavo fiskalnega sveta, ne, poimensko treh članov, je predlagala tedanja ministrica za finance, gospa Vraničarjeva. Gospa Vraničarjeva ni opozicijska predstavnica. Ne? Je koalicijska. In ne nazadnje, da se ne boste tako izognili pomenu koalicijske pogodbe, ravno zaradi zapisov v vaši koalicijski pogodbi, gospa Vraničarjeva ni želela prevzeti ministrstva za finance. Ker je rekla, da nima zagotovila od strani odgovornih, torej v tem primeru verjetno LMŠ, predsednika vlade, da bi se zagotavljala finančna vzdržnost, glede na to, kar je zapisano v koalicijski pogodbi. Malce me danes tudi begate z vašimi izjavami. Zdaj, gospod Počivalšek pove tu za govornico, koalicijska pogodba je mrtva. Potem pa pride koordinator vlade za govornico in v mnenju stališča Levice pove, koalicijska pogodba je živa. Odločite se zdaj. Odločite se, kaj velja. Gospod Počivalšek je rekel, da gre samo za okvirne usmeritve. Samo za okvirne usmeritve. Koalicijska pogodba ali koalicijski sporazum nikoli ni bila okvirna usmeritev, ker če bi bila, potem fiskalni svet ne bi napisal takega mnenja, potem gospa Vraničar je bila danes ministrica in verjetno se podjetniki ne bi dvignili zoper to koalicijo. Glejte, koalicijski sporazum nosi podpise šestih prvakov strank. Šestih prvakov strank. Luke Meseca, Marjana Šarca, Alenke Bratušek, Dejana Židana, Karla Rjavca, Maranja Cerarja, ni Marja, ne? Ne? Je? Miro, ne? Če se ne motim. Ja. Podpisali so verjetno pri polni zavesti s svojim podpisom. Zdaj pa vi pogledajte, kaj ima slovenski davkoplačevalec. Nekaj prvak stranke podpiše, potem pa reče, sej bomo upoštevali tako malo. Danes pa obljubi, kaj vse bo naredil, pa ni tega niti podpisal.
Zdaj imamo tam eno obljubo s podpisom, ki jo bojda ni treba upoštevati, imamo danes obljubo, da se bosta cedila med in mleko brez podpisa in naj mi to torej upoštevamo. Kaj bolj drži? Vaš podpis na koalicijski ali vaša današnja beseda, glede na to, da vemo, da so besede kar precej poceni. Zdaj, jaz bom spomnil, no, še enkrat na vse vas, kaj piše v tem mnenju oceni fiskalnega sveta. Dosledno izvajanje predvidenih ukrepov bi lahko znatno poslabšalo stanje javnih financ. Je to alarmantno ali to ni alarmantno? Strani fiskalnega sveta, varuha v ustavi zapisanega fiskalnega pravila. Povejte mi vi. In naprej lahko preberemo, da se bo davčna obremenitev na podlagi te koalicijske pogodbe povečala za, recimo piši, 15%. Zdaj, kdo bo to plačal? Te vi? Ali bojo podjetniki? Ko pravite, da je to preuranjeno. Za 15%. Pa vam povem citat iz prispevka, ki je bil objavljen na enem od portalov enega od podjetnikov, ki ga poznate, verjetno ste tudi kupili že kakšno njegovo storitev, pravi tako: naši novi podjetniki hitro izvedo, da so davki v Sloveniji, da so za tuje vlagatelje davki v Sloveniji previsoki, slovenska zakonodaja nejasna, celostno okolje pa ne zagotavlja dolgoročno stabilnih poslovnih okolij in odpiranje podjetja v tujini postaja tako običajen korak za vsakega vsaj malo ambicioznega podjetnika nove generacije. To pa je naša skrb. To pa je naša skrb. Ne? Vi bi pa na to okolje, ki je zdaj, še 15% pribitka dodali. In ne vem, od kje gospod Rajić, poslanec SMC, vleče izjav, v Sloveniji je ena od najbolj ugodnih davčnih okolij. Ne vem, od kje. Je poslanec, je na denarju davkoplačevalcev, tukaj imamo pa dve jasne izjavi enega, ki ustvarja, da je gospod Rajić lahko tudi plačan. Odhodki proračuna se bodo pa, ne po mnenju opozicije, ne po mnenju predlagateljev, ne po mnenju Levice, ampak po mnenju fiskalnega sveta, povečali za od 20 do 30%. Veste, kaj je to? Veste, kaj je to? Država se bo torej podražila za 20 do 30%. Po 7 letih ponavadi spet pride kriza in kaj pa potem? Kaj pa potem? Kako te pa to jemali? Ah, vse to bo verjetno kakšna druga vlada počela, ne? Si pravite. Obrtna zbornica nam je tudi pisala, jaz upam, da ste prebrali, kaj so napisali. Napisali so, citiram: zaradi napovedanih dodatnih obremenitev gospodarstva 56% obrtnikov in podjetnikov razmišlja o selitvi svojega podjetja v države, ki imajo bolj predvidljivo in stabilno poslovno okolje. Je to strašenje opozicije? Je to strašljivo? Je. Je povedal to nekdo, ki se ukvarja z core biznisom? Je. Torej, kaj želite preusmeriti pozornost na opozicijo? Ta isti podjetnik je napisal tudi tole: selitvijo podjetij z znanjem, preverjenim na mednarodnem trgu in potencialom v druge države, letno izgubimo vsaj 5 do 6 podjetij, ki bodo čez nekaj let uspešno poslovala, dosegla 50-milijonske in še večje prihodke in v povprečju zagotavljala delo za več kot 500 ljudi. Ste slišali, kaj pravijo podjetniki? Se vam zdi to strašljivo ali se vam ne zdi strašljivo? Bomo torej zdaj namesto produktov in storitev izvažali podjetja? Spomnite se, kaj vam je rekel koordinator Levice. Izvoz je Ahilova peta. In v tem primeru, če bomo zaradi vaše koalicijske pogodbe začeli izvažati podjetja, ker bojo selili svoj sedež, bo to dejansko katastrofalna Ahilova peta za slovensko gospodarstvo. Glejte, v koalicijski pogodbi ste v tem odgovoru oziroma v odgovoru vlade na očitke oziroma na sklic ste se napisali, da se iz izzivu pač reforme prestopi premišljeno, porazdelitve javnofinančnih bremen in tudi uspešnega zasledovanja ključnega ekonomskega cilja javnofinančne konsolidacije. Ampak oprostite, koalicijska pogodba govori ravno nasprotno temu. Ne? Tudi fiskalni svet pravi, da koalicijska pogodba govori ravno v nasprotju s temi. In danes ste nam govorili, da je to vse preuranjeno, da boste vi naredili celovito reformo davčne politike. Dragi moji, ste vi prebrali vašo koalicijsko pogodbo? Tule imate
Izziv zagotovitev stabilnega, predvidljivega in mednarodnega primerljivega davčnega okolja. Nikjer z nobeno alinejo ni napisan celovita prevetritev to, kar ste danes vsi prodajali. Da boste, ne vem, počasi pristopili, da boste vse pregledali in boste najdeli neko tako novo reformo davčnega sistema. Nikjer ste pa napisali, osebne prihodke iz kapitala in rent bomo vključili v osnovo za odmero dohodnine. Bomo, trdilna oblika, to zadevo ste pa opisali. A ste se torej na podlagi te javne razprave očitno premislili in zdaj drugače razmišljate? In če je tako, torej če so to res iskreni interesi, boste pristopili k spremembi koalicijske pogodbe. Ker drugače še naprej živite v laži, ne? Drugače še naprej pišete eno, delate pa nekaj drugega. In drugače se vam bo še naprej dogajalo to, ker to pa upam, da je javnost poznala modus operandi, da če je neka neumnost v koalicijski pogodbi in če je neka neumnost, ki jo ministri želijo spraviti skozi in koalicija v državnem zboru, se je pač treba dvigniti glas. Je treba dvigniti glas in povedati, dragi moji, to pa ni prava pot. In lejte, na koncu koncev, zakaj ne spreminjate pogodbe? Zato, ker se bojite koordinatorja Levice morda. Oziroma koordinatorja vlade, če sem natančen. Sej, zdaj ste vlado že imenovali, ne rabite več njegovih glasov. Se ne bodo upali glasovati proti iz enega preprostega razloga, ker bi šli pol na predčasne volitve in ne vejo, kako bo. Vi imate 43 glasov, torej s 43 lahko sprejmete neko normalno pogodbo. Izkušnje že imate, ker v enem tednu spreminjate pogodbo za 180 stopinj. Tako da vam to ne bo težava. Res ne vidim, zakaj ne bi bili pošteni do davkoplačevalcev in jim tudi povedali, kaj jim gre, kaj lahko pričakujejo. In potem boste pa dejansko pomerili. Potem boste pa dejansko pomerili tudi gospodarstvenike, ker bodo videli, da imate resen namen, ne vem, izboljšati gospodarsko situacijo. In potem bo tudi tale izjava spet ta istega podjetnika izvenela v prazno, ko svoj prispevek zaključi z besedami, vendar je bilo potrebno samo nekaj stavkov v koalicijski pogodbi, da prihodnih nekaj let še vedno ne bo nihče verjel, da se bo to kdaj zgodilo. Škoda je bila narejena. Edin način, da popravite to škodo, je, da sprejmete koalicijsko pogodbo takšno, ki bo odražala to, kar ste danes govorili. Ne pa to, kar trenutno piše v koalicijski pogodbi.